lahko noč umiti zobki. Slovenska ljudska, mama lisica za deklo. Lisica je dobila mlade in jih je imela v neki jami gor za križem. Bila je malo žalostna, zato jih ni mogla dojiti, ker ni imela mleka. Ni bilo drugače, kot da gre v kak košnjak in ulovi petelinčka ali kokoš. In je šla. Kokoši so začele kokodakati in frfotati, gospodinja pa jih je zaslišala in rekla: Če ni to lisica. Vzela je grablje in je šla pogledat. Ko jo je zagledala, je začela klatiti in mahati okoli nje. Ta pa je pokleknila, dvignila je roke in prosila: Ne me, ne me, za voljo Boga, doma imam polno otrok in vsi so lačni. Gospodinja je spustila grablje na tla. Poslušaj, je rekla, naj bo to prvič in zadnjič, da si prišla v moj kurnik. Dala ti bom delo in tako boš imela hrane zase in za svoje otroke. Naslednjega dne je prišla lisica na prag, še preden je zjutraj odzvonilo. Žena ji je dala predpasnik in ruto za na glavo. Lisica si je privezala predpasnik, ruto je privezala pod brado, vzela je vedro in je vlekla vodo iz vodnjaka. Napojila je živino, zanetila ogenj, pometla hišo in dvorišče, odkidala je gnoj in nesla žito v mlin. Za kosilo so tudi njej dali jesti, tako kot dajo po hišah vseh hlapcem in deklam. Zvečer pa so ji dali poln predpasnik skori od polente in sira, zraven pa še lonček mleka za male. Prav vesela je šla domov. Ko so jo mali zagledali, so skočili vanjo, vso so oblizali in so skakali in lajali kot kakšni psički. Ona pa je spustila predpasnik in je stresla na tla vse, kar je imela notri. Le mleko jim je dala posebej. In so pojedli. Še malo so se poigrali z mamo in so šli spat. Vsi so se zavalili okoli nje in so zaspali. In tako je lisica hodila na delo dan za dnem, dokler niso zrasli njeni otroci. Lahko noč umiti zobki.